To je Mateja Svet, junakinja alpskega smučanja. Mateja gre proti cilju in to je zmaga! To je Mateja Svet, ambasadorka blagovne znamke Dormeo. Že več kot eno leto spim na ležišču Dormeo. Zbudim se spočita in pripravljena na vse, kar prinese dan. Ali se tudi vi sprašujete, kdo je Mateja Svet danes? Kaj dela in kako še danes ostaja junakinja za vse tiste, ki jim pomaga do boljšega življenja? Potem ostanite z nami in pokukajte v svet Mateje Svet. Sem mama, sem prijateljica, sem hči, se zelo identificiram z delovno terapijo in sem mam tudi za psihodramsko terapevtko, ker to pač počnem vsak dan. Zdaj sem še kaj, ne, ljubiteljica narave, recimo. Ljubiteljica tudi ne samo tako narave, živali. Zjutri, preden grem v službo, nahranim kose, ki pridejo na teraso. Življenje nam je vsem namenilo veliko vlog. Tiste majhne in tiste junaške, ki spreminjajo življenja. Zato smo za vas, ki zahtevate brezkompromisno udobje in zase zahtevate najboljše, ustvarili linijo ležišč Dormeo Air. Našo najbolj luksuzno linijo ležišč do zdaj, ki vam bo pomagala soočati se z vsem, kar vam prinese dan. Tako kot do vsakodnevnih zmag pomaga naši Mateji Svet. Jaz večinoma delam na Centru za mentalno zdravje in si vedno rečem, ko grem enkrat v vlogo terapevta, sem terapevt. In takrat probam maksimalno dati od sebe to, kar zmorem. In če nisem 100%, ali se to pozna pri mojemu vodenju. Zbudite se na spani, zbudite se spočiti, zbudite se 100% pripravljeni na nov dan z ležiščem Mateje Svet. Potem že sem pri svojemu ležišču, kjer je pa fajn biti gor in ležati in se spočiti. Se mnogo bolj prilagaja vsakem položaju telesnem. Hkrati daje pa ves čas to podporo in ta kombinacija je zelo učinkovita za dober spanec. To učinkovito kombinacijo v ležiščih Air omogočata dve najboljši tehnologiji spanca. Žepkaste vzmeti so našemu ležišču Air omogočile višino ter izjemno zračnost, kar 6-krat večjo kot pri navadnih ležiščih. Zaradi napredne OctaSpring tehnologije vam bo naše najkakovostnejše ležišče nudilo odlično podporo hrbtenici ter omogočilo popolno prilagajanje ležišča vašim spalnim potrebam. Ni treba iti v hotel s 5 zvezdicami, pa tam iskati luksuza. Ga imaš doma. Patentirana švicarska tehnologija Adaptive bo pomagala uravnavati vašo telesno temperaturo, zato vam na ležišču Dormeo Air ne bo prevroče ali premrzlo. Poglejte naš test s termografsko kamero. Ležišče na levi toploto zadržuje. Telesna toplota pa se po ležišču Dormeo Air hitro razprši. Zato vam ne bo vroče, po noči pa se ne boste potili. Clean Effect zaščita v kombinaciji s posrebrenimi vlakni ščiti pred mikrobi, pršicami in plesnijo. Za brezkompromisno čistočo pa ima ležišče Dormeo Air snemljivo in pralno preuleko. Dormeo vam omogoča tudi nakup brez tveganja. Ležišče na domu testirate kar 100 dni in če ugotovite, da želite nekaj drugega, vam vrnemo denar. Zato je zdaj prava priložnost, da naročite ležišče Dormeo, ki je plod slovenskega znanja. Vendar Dormeo ponuja še veliko več ležišč, za vsako željo in vsak žep. Želite prestižno ležišče, za kraljevi spanec. Dormeo ima to. Potrebujete trše ležišče, mehkejše, nekaj vmes. Dormeo ima to. Iščete oporo za hrbet, vrat, ležišče, ki bo lajšalo bolečine ali pa zmanjšalo prekomerno potenje. Dormeo ima to. Iščete nekaj ugodnega, kar bo izboljšalo vaš spanec na vikendih, najetih stanovanjih. Dormeo ima to. V bistvu ne veste, kaj iščete. Veste pa, da potrebujete novo ležišče. Dormeo ima rešitev za vsako željo, vsako težavo, potrebo in denarnico. Zato vstopite v naše prodajalne Dormeo ali Top Shop in našli boste nekaj zase. Svetovalec je meni izbiral ležišče, je zbral zame odlično ležišče. Ker tudi on je rekel, ti nimaš najdražjega ležišča. So dražja, ampak tale je zate. Dovolite nam, da izberemo pravo ležišče tudi za vas. Pokličite brezplačno številko na zaslonu in še danes naročite ležišče Dormeo Air. Zdaj vam omogočamo tudi 100-dnevni nakup brez tveganja. Pokličite zdaj, lepo vabljeni v naše prodajalne Dormeo po vsej Sloveniji. Ležišče Dormeo Air boste našli tudi pri naših veleprodajnih partnerjih in na naši spletni strani dormeo.net. Svet spi na Dormeo.